Tukaj mi je ta krasna zgodba, ki mi je Sara Isaković povedala na enem podcastu, ki je rekla, da je ene Lego kocke sta se stavljala s Tamalim in ona je nekaj razmišljala in Tamal je rekel, mami, kje si? In jo je skoraj rekel, da je tako zmrzil, da je tukaj sem, ljubimo, je tako. Tukaj in zdaj sem. Ja, a veš, ampak Tamal ve.